Leta 2020 je na festivalu Ritem srca z ženo Jero prepeval Daj mi jesti, daj mi piti. Ona se je že leto predtem udeležila festivala, no letos pa prihaja sam. Miha Novak, dobrodošel. Dobar dan. Že dolgo spremljaš festival Ritem srca? Ja, ja. Že dolgo že. Od duha. Aha, od ritma duha? Od ritma duha, je v resnici, ja. Pa zdaj skozi, ja. Zakaj? Kaj te pritegne pri tem festivalu? Dobre pesmi pa to, ki imajo težo, ki so povezane z duhovnostjo. Tako mi je bilo lepo prepevati pesmi, ki so bile meni všeč, pa so bile duhovne. So bile nek način molitev ali pa razmišljanje. Tako sem se zmeram istovetil, bili so mi bile, tako da zmeram sem bil pozoren. No. Ja, mnoge dobijo potem izven, recimo tudi v župnijskih mladinskih zborih. Ti si bil tudi del enega takšnih prepevov in igral dolga leta. Ja, ja. Bili smo mladinski zbor Sidro. Je še zdaj, no. Sicer nismo več noter, jaz nisem več noter, imam druge obveznosti, ampak to je v resnici, nas je takrat v tistih letih najstniških, ki mogoče res so bile maše nezanimive, ali je bil to nek tak most lepiv, da smo ostali znotraj teh krogov, sodelovali pri obredih, prek pesmi konc koncev smo se veliko tudi nekih verskih, ne bom rekel resnic, ampak tem misli, nagovoru se prek tega smo, sem bil zelo odprt za to, no, veliko bolj kakor prek pridge ali pa tako, tako da, ja, mi je pomagal, je bil del mojega duhovne rasti ali pa še ne. Si pastoralni asistent v Slovenski vojski, pri svojem delu tudi vzameš kitaro v roke, kdaj zapoješ, zaigraš? Tudi vzamem, ja. So takšni trenutki? In... Ja, ja, so takšni trenutki, ljudje radi vidijo, če kdo kaj zapoje, če kdo. Manj poznajo ritmično duhovne glasbe, v vojski, ampak kitar se zmeram veselja. Tudi letošnja pesem tvoja je pravzaprav neke vrste pripoved in to prvo osebna pripoved, zgodba Po vodi pridi bos. Zakaj gre? Ja, pesem je zelo enostavna. Nekako oživi spet ta odlomk, nam sem znam odlomk na Genezareškem jezeru, učenci brez Jezusa v čovnu nevihta, pride Jezus po vodi, povab Petra, ne prikoraka in Peter gre, pade not, Jezus ga potegne ven in tako. Zdaj, ni pa napisana, no, tako v smislu, ne čutimo kot neke oratorijske pesmi spet, da bi rekel samo neka taka osvežitev teme, pa na koncu rečemo ti Peter, ki pa si vero pozabil, a ne? Aha, in mi vsi imamo vero, tralala. Ker je zrasla na ta pesem z besedilom, predvsem, no, tudi z melodijo, ampak besedilo res na eni taki moji, lahko rečem zdaj, enoletni izkušnji strahu. Pred enim letom, mehen več, je na kmetiji, kjer sem jaz odraščal, zdaj živite še moja starša, brat tudi je prevzemnik kmetije, nekih še tam živi, je v enem dopodnevu pogrel hlev. Prišel do samovžiga in je, živali so rešil, vse ostalo je dejansko pogorelo do te mere, da je bilo treba podreti. Ne. In to je bil en tak trenutek, tragičen trenutek, ki je za celo družino in vse nas, ki smo pač še del te družine, prinesel nekaj čist novega. Nek tis občutek smo imeli, ali pa sem začutil, ne, ko včasih imam občutek, da hodimo po nekem trdnem makadamu in gremo, mislimo, da bo korak tudi trdnem makadam, pa naenkrat stopimo med dve ledeni plošči in na sedem trenutek že plavamo, se že utapljamo in grgramo vodo. Ne. In koliko se je to prebudilo enega strahu, enih resnih, realnih vprašanj ob tem dogodku, to je mene zelo, me je zaznamovalo v zadnjem letu. Potem zanimivo mi je bilo opazovati, po res naši lepi slovenski navadi preskočimo ljudem na pomoč, ko se jim zgodi, je ogromno ljudi preskočili naši družini na pomoč, s fizično pomočjo so pomagali, hrano prinesli, spoh tist dan, tudi kasnej še dolg časa prinesli denar, ampak se mi zdi, da neka največja podpora bila pa ta, da so prišli, pa podelili, so
V prvič v življenju sem mnoge slišal kakšne zgodbe, ki so sami se odprli, povedali o kakšnih dogodkih, težkih, ki so sami padli v ta jamo strahu. In potem sem začel opazati, koliko je res tega strahu me v nas, v ljudeh, koliko vsak to, koliko skrivamo, nek v kosteh, res imamo v kosteh globok zarita, ne. Strah, živimo, se borimo z njim. To je ena podlaga. Druga podlaga je, dejam kot psihoterapeut. Ja. Veliko se ukvarjam z mladimi, ali pa tako bom rekel, z mladimi fanti, tam v nekem tem preklopu študentska leta, kasneje v čez službe, karijere, poklicarnosti, družine. In opažam, skupaj odkrivamo, koliko je tam enih strahov, ne. Pa ne govorim o boječnosti, preplašenosti, o neki trepetavosti predvsem, ampak veliko nas ljudi nos v seb en globok, resen strah, ali se ga zavedamo, dostkrat se ga ne. Nas mori, strah je močen, strah je. Strah stisne telo, kar ni doist, te prebije, dihati ne moreš, tako, a ne. In več, ko se s tem ukvarjam v te svoji praksi ali pa pri delu z raznimi skupinami, pridemo do tega vprašanja, ta strah, kako se spopadati s strahom, ga sploh lahko sprejmem, ki je, koliko je močen, koliko je močen, bojimo se ga priznati sploh, moški, ne, moški nismo revi, ne, jaz tudi sebi ne tretiram za revo, pa me je strah, velikrat in, ja, pač da se pomagati z raznimi, bom rekel, psihoterapevtskimi strategijami, pomočmi, navodili, pogovorom vsekakor, da se odpremo človeku, ki nam zaupa, je to lahko ena velika pomoč. Ampak to moč, ki jo ima pa Jezus, a ne, ta milost, da Jezus stopi v ta naš strah, a ne, da po svet ti žark čez temne oblake, ne, to pa tudi terapevt nima ben. In to meni tista stvar, ki pesem poje, ne. Ko Jezus v refrenu te pesmi, po vodi pridi bos, Jezus reče, po vodi pridi bos, vem, da ti boš temu kos. Ja. Da Jezus zaupa, da Jezus te gleda in ne se mi potopiti, jaz te rabim in ne sprime z roko. Tako da, to je ta podlaga te pesmi, no, na kateri pač vse te izkušnje, razmišljanja, čutenja, ki sem jih imel, so zdaj se prelila v en tekst. In to je to. Svetopisemski odlomek, ki pa potem posrka vase življenje, čisto realno življenje. Ti kdaj čutiš ta božji izziv, da želi, hoče, da stopiš v neznano, da drzno stopiš nekam in da se predaš, kar bo bo? Ja. Ponavad ne čutim to kot božjega klica, ne. Jaz to začutim kot strah, tako kot sem rekel. Yeah. Jaz sebe ne dojemam kot reve, ampak dostkrat pa čutim strah. Včasih tako, pač se vozim, jaz takrat ne bolj tako se mi zdi, začutim, kaj se meni dogaja in pa vidim neki se vrti v meni, neki pa se sprašujem, rečem, ok, Miha, ko pa je zdaj, ne? A si to, a sem žalost, a se veselim, pri strahu sva, si rečem, a ne. In pa konc konce pa čutim to tudi v smislu, strah me je, ampak to še ne pomeni, da nisem poklican, a ne. Mogoče me lih strah odkriva nekaj, kar je povreden. Strah me je, kako bo, ja, in res v zadnjem letu je bilo kar veliko stvari, priznam, ker me je bilo zelo strah in enkrat sem se pogovarjal z enim bratom, mu zelo zaupal, sem rekel, to me je strah, ne vem, če bo šel tole čez, pa tako, pa res sem not bil, pa rekel, mogoče si pa kaj imal svoj refren zapoja, ne, in poje gremo v avto in si zapojem ta refrena, ne, in kličem tega Jezusa pred sebe, ki si ga predstavljam, no, tako kot predpretam. Postavite nekam, ki misliš, sej bo, ne, sej, mi smo pa, stopimo pa, če Jezusa vidimo, nimamo kaj, pa cak, pa si noter, hito vodi, zalijete, Jezusa ne vidim takrat so skrbi in kako bom sam rešil, pa ta žark, ki pa Jezus posvete, pa ti se mi zdi, ki mi pa tudi kaže, da to poklicanost, no, v smislu, da nič hudega, če te je strah, sej bomo.
Miha Novak, hvala lepa za tale klepet, pa želim čim lepši nastop na festivalu Ritem srca. Hvala lepa.